let, živeli smo skupaj v bloku. Potem so oni to hišo, stanovanje prodali, so kupili hišo dol, to vem. Kaj pravite o tem primeru, oziroma o tem, kaj se je zgodilo? V tem primeru bi skoraj rekla, da je res mogoče položnico, ko ni prav mogel kje založiti, poravnal jo je. Prav ni, da so mu vzeli hišo za 124 evrov. Samo to. Ampak poravnal jo je potem, ko je bila hiša že prodana. Ne? Že, ampak lejte, a mi lahko vi kot gospa novinarka nekaj poveste. Za 70 tavžn je bila hiša prodana, je tako. Hiša je ocenjena na 150 tavžn evrov, je tako. Ali 140, rečemo. Kje je pa razlika od 70 do 140, pa ne pač ta sodnica razloži, kje je ta denar. Ampak zdaj, če se vrnemo ne, k osnovni zgodbi, skratka, pač ne plačana položnica, prodaja hiše. Ni, kaj bi rekla, da ni pravno. In ga podpiram res in z jokom in zaradi tega že tudi par noči. Ne spim, to bom povedala, ker poznam to družino, je delovna, oče mu je tudi umrl. Tukaj je zelo pol leta, nekaj tak, ki je bil bolan in so spravljali skupaj in mamica je delovna. Ampak dve leti časa, zakaj ni poravnal položnice? No, evo to pa glih toč, ne vem, nisem z nevem, ko govorila, zakaj res te položnice ni plačal. Okay. Ampak ne glede na to, lete, gospa novinarka, tudi če jo ni poravnal, se lahko to jutro vam zgodi men, ali kjer mu okoli, a razumete, pa vam bo do hišo, ki vi delate 35 let, imamo zame v hišo, to ni prav. Pa skozi so delali, to vem. Hvala lepa. Prosim. Prosim.